Tretji vrh malega gospodarstva, ki ga je 17. junija 2014 organizirala Gospodarska zbornica Slovenije in na katerem je sodelovalo okoli 150 udeležencev, je potekal v znamenju iskanja rešitev za oblikovanje boljšega poslovnega okolja za malo gospodarstvo. Udeležence vrha sta najprej pozdravila predsednik Gospodarske zbornice Slovenije, magister Samo Hribar Milič. Potrebujemo konkretne, merljive vzpodbude, ukrepe in programe za podjetništvo in nasploh za gospodarski razvoj. Ter minister za gospodarski razvoj in tehnologijo Metod Dragonja, ki je med drugim dejal. Predlogi, ki izhajajo neposredno iz takih srečanj, dajo vrsto istočnic za delovanje vlade in pri načrtovanju nadaljnjih ukrepov za izboljšanje poslovnega okolja in predvsem za povečevanje konkurenčnosti. Doktorica Joana Drek, direktorica za podjetništvo in konkurenčnost iz Generalnega direktorata Evropske komisije za podjetja in industrijo, je spregovorila o slovenskem malem gospodarstvu v luči zadnjih priporočil Evropske komisije. Economic recovery is on its way. We are projecting growth for Slovenia, 0.8% for 2014 and 1.4% for 2015. It all means that the recovery is there, it's positive territory, but I think we need to not take it for granted and keep working at it. Primer dobre prakse dualnega sistema za malo gospodarstvo iz sosednje Avstrije je prikazal Thomas Meyer, direktor Inštituta za izobraževanje v gospodarstvu. Well, I would say the main advantage is, of course, that the training taking place within such a system, which is, you know, work-based, which combines theoretical training at school with practical training at the company level, provides competences, provides concrete skills, which are completely in line with the demands of the company. Direktor Centra za mednarodno poslovanje pri GZS Aleš Kantaruti je predstavil poseben program za podporo internacionalizaciji poslovanja malih in srednjih podjetij Go International MSP, ki se bo v poletnih mesecih še dopolnjeval. Zato je ob koncu še posebej izpostavil pomen sodelovanja malih in srednjih podjetij pri sooblikovanju tega programa. Program ne bo učinkovit, če ne boste vi, se pravi predstavniki malih in srednjih podjetij, dali svojega inputa. V razpravi, ki je sledila, je vrsta gospodarstvenikov, predstavnikov politike in strokovnjakov za malo gospodarstvo razpravljala o predlogu agende MSP, ki ga je pripravila Gospodarska zbornica Slovenije. Mi moramo najti možnosti za zaposlitev visoko izobraženih mladih ljudi, ki ostajajo na zavodih za poslovanje dlje kot eno leto ali še več ali pa nam odhajajo v tujino. Predvsem potrebujemo zelo jasno industrijsko politiko, da bomo kot država vedeli se odločiti za prioritete, ki se ne bodo spreminjale vsake 2-3 leta, da bomo jasno vedeli, kje ima so tiste naše komparativne prednosti, kjer imamo največ potencijala in potem glede na to jasno strategijo tudi peljati vse druge sektorske politike. Ena od stvari, ki je kolega Vencel omenil, je pravzaprav nekako ureditev davčnega dolga, davčne izterjave v prekratkem času, nezmožnost fleksibilnosti podjetij. No in druga stvar je pravzaprav, če želimo podjetništvo oživeti, gospodarska rast se samo od sebe ne bo oživela, je potrebno vlagati v podjetja, ki imajo sposobnost rasti, to so manjša srednja podjetja, začeti bilo pa treba s podjetništvom, z uvedbo podjetništva v osnovne šole, v srednje šole. Ključno pa tudi sicer za slovensko gospodarstvo pa je potem tudi izvoz. Torej moramo to, kar proizvedemo, tudi uspeti prodati in spodbujanje izvoza je zagotovo eno od tistih ukrepov, ki je v gospodarski krizi omogočil, da je Slovenija preživela vse te izzive in mislim, da je to tudi prihodnost slovenskega gospodarstva. Za vsak razvoj, za preboj gospodarstva je potreben denar, ne? In sem predlagala v bistvu, da tisto, kar se doslej pokazalo kot dobro in nekaj imamo dobrih produktov, da se da več poudarka temu, več sredstva, da se nameni za tiste finančne produkte, za mala in srednja podjetja, ki so se pokazali kot dobri. Kje se recimo srečuje agenda malega gospodarstva in vaš politični program, kaj bi bilo treba storiti za oživitev slovenskega gospodarstva in za okrepitev malega gospodarstva v Sloveniji? Ja, predvsej točke skupnih. Naš program in vaš program, pravzaprav program gospodarstva, se zelo skladata. Naša temeljna točka, ki smo jo tudi že poudarili prav v vaših prostorih,
je seveda za rast in delovna mesta. Največji poudarek smo dali prav gospodarstvu. In sicer tudi mi predlagamo znižanje davkov, zmanjšanje administrativnih ovir in pa povečanje konkurenčnosti za nova delovna mesta in seveda tudi za ohranitev starih. Smo pripravili nov razvojni model Slovenije, ki temelji na večji konkurenčnosti in temu, da želimo postati partnerji malemu gospodarstvu. In za konec, kaj je prinesel tretji vrh malega gospodarstva? Ja, vsi so ga ocenili, da je perfekten. Samo ocena vrha vsebin in prispevkov se mi zdi odlična. Vesela sem, da se je zbralo toliko ljudi. Vesela sem, da so sedeli z nami tisti, ki nas morajo poslušati, se pravi iz vlade, čeprav že odhaja. In vesela sem seveda tudi te debate, teh predlogov iz občinstva. Upamo, da bo predvsem kaj odnesel. Ker pomeni, da želimo predvsem, da potem, ko bomo dokončali agendo malega gospodarstva 2014, da bodo nove politične stranke in volilne liste, ki bodo sodelovali na volitvah in zmagali ali bile v opoziciji, sprejele vrsto teh predlogov tudi v svoje programe, predvsem tisti, ki bodo prioritetni.